Pozdravljeni, danes pa sem jaz na obisku pri Urošu Zajcu. Dobar dan želim, živja. Uroš, vlečen si v belo, pa nisi pek. Ne, nisem pek. Ne. Znam pa kruh peč, ampak nisem pek. Ja. Torej, Uroš je terapevtski maser, imaš znanje za ene posebne tehnike terapevtske masaže? Ja, res je. Pač to je moja japonska tehnika, kjer sem se učil kar dolga leta, ne, in zdaj pač to uporabljam. Ne. To uporabljaš in lahko potrdim, ker tudi sama uporabljam to Urošovo tehniko japonsko, da je zelo učinkovita, tako da za kakršnekoli težave z mišicami, z sklepi, išče si, Uroš, to ste prav naslov. Pa kakšni živci še tudi upoštevam jaz, ki jih mogoče druge tehnike, ne, tako da tukaj je moja prednost, zakaj pravzaprav to na ta način delam. Ne. Super, koliko časa pa to zdaj že delaš? Predolg, ne, to jaz delam že kar enih dobrih 30 let. Ne. Wow, pol imaš pa res veliko izkušenj in znanja in tudi takih izkušenj iz terena, ne? Ja, nekaj že, že, ja. Odlično. Danes sem jaz pri Urošu zato, ker mi je zelo zanimivo, namreč Uroš pri tem, kar počne, uporablja tudi in priporoča tudi prehranska dopolnila. In jaz sem danes zelo, kaj se reče, ferčna, radovedna in me v bistvu zanima nekaj. Zanima me, zakaj bi človek, ki pri teh tepama težave recimo z iščasom, mogel uporabljati prehransko dopolnila? Zdaj, to, kar sem se jaz pri Japoncih naučil, sem se v bistvu naučil tudi, da oni uporabljajo zraven teh terapij, ki jih jaz delam, tudi čaje. Ne, teh čajev jaz pač ne znam uporabljati in ker je danes modern svet, lahko uporabljamo namesto tega prehranska dopolnila. Ravno tako dobivamo neke minerale, vitamine, ki pri temu pomagajo. Ne. Zdaj, ko si omenila iščas, pri iščasu smo tele izdelke od spred postavili, kjer se največ uporabljajo tukaj. Ne. Se pravi, mogoče, če gremo kar po vrsti magnezija. To so kapsule? Ja, to je naš body prime. Zakaj je ta magnezij drugačen ali pa boljši ali pa bolj primeren za te stvari sanirati, je zaradi tega, ker jaz sem ugotovil, da je zelo visoka absorpcija, kar se pozna na peristaltiki, če drugje ne. Se pravi, moraš biti malo previden pri tem, koliko tega magnezija jemlješ. Jaz imam pač določen sistem, ki bi ga ne bom zdaj na dolgo in široko razlagal, ko naučim človeka, koliko magnezija mora jemati, da mu najbolj optimalno koristi za to, da sanira svojo težavo. Zakaj ta magnezij? Zaradi tega, ker to je magnezijev oksid, to bojo mogoče kakšni kemiki bolj vedeli, kaj jaz, magnezijev oksid, ki so mu dodane te sadne kisline, v našem primeru to jabolčen pektin pa suhe slive. In zelo dobro vpliva na kakšne kalcinacije, na kakšne naplastitve in vse to so težave, ki so povezane ponavadi tudi z iščasom oziroma s kakšnimi hernijami in tako naprej. Ampak ta magnezij, Uroš, a je primeren tudi, da se ga uporablja, če nimaš nobene težave? Absolutno, ja. Samo hotel sem povedati, da je boljši, recimo, da je ta oblika magnezija boljša kot kakšna druga oblika. Ne? Se pravi, ne vem, če rabite samo peristaltiko povečati, tisti, ki so bolj zaprti, pa imajo s tem težave, je primeren tudi magnezijev citrat, pa tudi magnezijev klorid, recimo. Jasno bo tudi ta pomagal. Govorim pa o specifičnih težavah, kot so recimo, ne vem, mišične težave, take mogoče majčkeno bolj agresivne mišične težave, pa te skeletne težave. Tukaj je pa pomembno, da je to en višji rang magnezija, ne čisti osnovni magnezij, ki ga je pač veliko v naravi. Recimo, torej veliko ljudi ima težave z mišičnimi krči, Ja. Ali pa recimo s trzanjem nekih živcev, ali na veki, ali nekje, kjerkoli na telesu. Se pravi, ta magnezij je primeren za take vrste težav. Absolutno. Torej, to je eden izdelek, ki si ga želel izpostaviti. Pa imamo tukaj kolagen. Kolagen, bom tako rekel, bolj na kratko, pomemben je zaradi vezivnih tkiv. Se pravi, razne bolečine v sklepih, kolenih, rami, tukaj bo ta kolagen zelo pomagal. Imam precej dobrih izkušenj in s fleksom in s kolagenom.
pri raznih, ne vem, težavah s hrustancem, težavah recimo v koleni z meniskusom in tako naprej. Jaz sicer za začetek skoraj flex dam, tele dva izdelka sta za mene kar, bi rekel, komplementarna, jih kar združim. Da damo najprej recimo 2-3 mesece flex zajemati, potem pa s kolagenom nadaljujemo. Flex, to je tole, pa tole ima v bistvu glukozamin, ne? Tole ima glukozamin. Glukozamin znamo zmeriti, koliko ga je v telesu, tako da je to tudi dokazljivo. In ta izdelek ima ne samo glukozamin, ima kondroitin, ima to organsko življenjsko kislino MSM, pa še določene antioksidante noter, in to kombinacijo so izredno dobro pogruntali, tako da tudi tisti, ki imajo orang težave s hrustancem, jim ga obnovi, jim ga refresha, bom rekel. Tako da je stanje spet ok. Tega sem celo na sebi lahko probal in moram reči, da so bili rezultati fantastični. Torej, recimo, zdaj, če nekoga boli, ne vem, koleno, če ima težave s koleni, pa rad hodi, pa je športnik, kaj mu pol priporočaš? Flex? Absolutno za začetek magnezij pa flex. Te dva se med sabo super dopolnjujeta. Ker magnezij, moramo vedeti, on okrog 350 funkcij glavnih v telesu spremlja oziroma poboljšuje ali pa poslabša, če ga je premalo. In te dva bi jaz za začetek dal. Kolagen pa, kot sem rekel, pol že v kasnejšem času za vzdrževanje, se mi zdi pa skoraj pomemben, sploh za take majčkeno bolj zrele ljudi, ki mogoče lastnega kolagena ne proizvajamo več toliko, mislim, da mora biti kar na jedilniku kar dosti redno. Zdaj, mogoče, če poveva tako, da bo res razumljivo, se pravi, za vse težave s sklepi, ali je to koleno, ali so to kolki, ali recimo rama, kjerkoli sklep je super začeti s fleksom pa z magnezijem. Tako. Kaj pa lahko recimo tak človek pol pričakuje, kaj so tvoje izkušnje? Zdaj, s fleksom so zelo hitre, dobre izkušnje. Ne bom rekel, da je čisto dober takoj, ampak jaz mislim, da že po ta prvem mesecu fleksa začutiš, da gre na boljš. Jasno, ne smeš odnehati. Ta gre na boljš se včasih vleče tudi tam do 3-4 mesece, recimo. Ampak že po prvi škatli se pa vidi, a je to ta pravi izdelek, ki bo pomagal, ali to ni ta pravi izdelek, da je treba mogoče kakšno operacijo pa tako ali kakšen drug. Razumem. Sprav, človeka v bistvu pogostijo bolečine, a se tudi gibljivost spremeni recimo sklepa? Vse to se spremeni. To je to, ker mi vplivamo na komplet sklep, se pravi, vplivamo na hrustanc, vplivamo na te vezi v sklepu, vplivamo na sklepno ovojnico, zato so ti antioksidanti noter dodani. Se pravi, cel sklep bo manj vnet, bolj fleksibilen, pa jasno, zaradi vsega tega bodo tudi bolečine manjše, ker bolečina je itak samo opozorilo, da je nekaj narobe. Se pravi, če imamo kakršnekoli težave ali pa zato, da jih ne bi imeli, če smo zelo aktivni, če smo recimo športniki, rekreativni in tako naprej tudi, je smiselno najprej probati s temi izdelki in v bistvu na ta način, in če pravočasno začnemo, se lahko tudi kakšne operacije izognemo. Absolutno. Ali kakšnih drugih posegov, bolj takih radikalnih. Jaz sem imel celo enega gospoda, ki je mizar, veliko dela z lesom in nosi tiste plohe in tako naprej. On je imel že za operacijo zapestja dogovorjen, pa so s temi izdelki v bistvu tudi z mojimi terapijami preprečila. Ni, da ga ne boli več, ne bom to trdil, ampak se je pa odločil, da ne bo operiral. Ni to hudo več. Pa veliko je takih primerov. Recimo flex sem jaz testiral na 50 ljudeh takrat, ko je prišel, zato ker roko na srce tudi jaz nisem bil čisto prepričan, da to funkcionira ali ne. In od teh 50 ljudi sem imel fantastične rezultate, se pravi 44 je pomagal, 6 pa ni. Vsi so pa jamrali, da jih boli, ko grejo po hribu navzdol, da jih kolena bolijo. In to je zelo dober znak, skoraj prepričan sem, da je to takrat, ko je hrustanc zanič. In če takemu procentu ljudi pomaga to seveda je to odličen izdelek. Tistim 6 pa ni pomagal, ker je šlo verjetno že predaleč. Verjetno so bile degenerativne spremembe že tako daleč, da ni mogel več pomagati. Se pravi, zdaj, če povzamemo,
Pri vseh teh težavah skeletno-mišičnega sistema je preventiva absolutno najbolj pomembna, ker z njo lahko preprečimo veliko škode nadaljne, in tudi kakšne bolj radikalne posege na telesu. In zato vsakemu, če sem prav razumela, priporočaš magnezij, proti krčam, za vezivna tkiva, za dobro prebavo, potem je fleks za zdravje sklepov, hrustanca sklepnega, in pa v nadaljevanju kolagen, ki seveda, kot sem razumela, ni samo za lepe lase, nohte in kožo, ampak tudi za zdrave sklepe, mišice, tetive in pa vezive. Vsa vezivna tkiva. Super. Uroš, jaz mislim, da sva zdaj to dobro povedala, tako da se ti zahvaljujem. Ja, hvala tudi tebi. Prosim, moraš mi dati en termin. To bo pa težja. Hvala lepa za pozornost.